vsi ponosni, da bomo participirali letos z nogometno ekipo, ker se veste, da ste vidi, da vas je tali. Ja, takole, zares, lahko rečemo, sanje res pa je, kaj ti nogometaš Moravč praktično je težje zgrešil, kot pa zadev tale gol, oziroma ob tele priložnosti, ko je že izpadel domači vratar Jan Zibelnik, ampak kljub temu ostaja pri rezultatu ena prekvinca Aša Kobravo in pa največja priložnost na tekmi in sicer je, mislim, da Miha Capuder, tudi tisti, ki je poizkušal, no, medtem pa tudi menjava na strani domači.